Pozdravljam novim ljudima! Pozdravljam novim ljudima! Pozdravljam novim novim ljudima! Kako druga? Ne budem govoriti. Lukas je pa raj, gre na smučarišče. Kipe bo delo momenta u žogine. Kako imamo danas poći? Na morje! Na morje! Tako po mladi gremo na pak, jel? Na pak! Gledajte, evo, ko se mi je zacelilo vse, cela faca se mi je zacelila. Samo tule, tule mi je postalo. Mark forever. Zavedno sem zaznamban. Mami pa popakira. Ne raši tu noc tema. Mami, si kaj vecela? Vecela? Želo vecela! The next day. Dobro jutro, dober dan. Ura je zale 3 zjutraj, zgodna ura. Napalija mi je rekel, da ga ne zbudim. God the fuck ma helikopterček na tej. Na dalinca helikopter si je ne sem poislal. Dobro jutro. Dobro jutro. Kaj škam gremo? Kaj škam gremo? Ti ješ jasno? Na morje! Na morje gremo! Na morje! Kak si? Vrede. Vrede, samo se zrihtal, se vzbudo. Bomo šli počasi. Morje! Morje! Gremo! Babice iščemo. Dobro jutro. Dobro jutro. Morje! Jaz pravim, da če bi bilo dobro jutro, bi še spal. Ti koliko si? Kaj, ti si že obleko? Ja. Aha, super. A ti si dal zdaj jakenco, gor toto? Da boš kul zgledal, ne? Pa kao bojke si si gor dal? Ja, malo je mrzlo zunaj, te bomo pa tako naredili, ne? Pa to sem si dal tudi z okne. A, to tudi, super. Ko bo pokazali ljudekom, kak je Ati naredil dinarčke zdaj po noči. 18,30 € z bitcoinom. Včera sem rekel, da bom nekaj kupil za 550 €, evo. Evo, da bomo pa selnili. Evo, bomo dali tak. Evo, bomo resigali 580 €, tak. Kačin! Pa smo dinarčke, ko smo zaslužila po noči 20 €, kuj tak? Sančo, sladoled! Čigubi! Ja, zada na benzinski, ko gremo, senziči! I'm a fucking baller! Za dva sandviča z benzinske, božiče! Pa kje bi ga, lej, tak se dna dejla. A few moments later. Avtek dela nom nom. Avtek je sit. Jo, pa tudi, jel? Sa dolgo čakala? Evo, takle. Oh my god. Superca. Čakič imamo mi toto tradicijo, da gremo direkt na benzinsko, jel ljam. Zdaj pa gremo na morje. Hajdam. Smo pa rajt? Ja. Superca. Tu bom jaz smela. Adi tudi pa rajt. Gremo. A few moments later. Jaz sem zdaj se naspal celo vožnjo. Auto se sam vozo. Mami je vozo. Mami se hitro zamenjala, zaze. Tak da ja, zdaj bomo pa te popapcali. Kamo popapcali? Tiste kripto sandviče. Bitcoin sandviče. Bitcoin sandviče bomo pojedli. Tu smo se zdaj ostali sred avtoceste. No, kako da počevališča so vedno tako. Po urini imamo. Bitcoin sandvič, da vidimo, če zdaj kaj je boljši ima okus. Vse mrzlo je danes, mislim, zale zjutraj, če je ura 6, koliko je ura. Pin je, mislim, da je 14 stopin, koma zjutraj, zato sta malo dva tako oblečena. Jaz se še pa počitniško počutim, zato sem si dal kratke rokaj, gor pa kratke hlače. Takle, kuk še imamo vožnje, piše še. Piše. Še stal 57 km, to je še 2 ure. Gremo se igrat igrco do zdaj prvi zagleda morje. Smo pripravljeni. Ja, zdaj smo pripravljeni, blizu je morje. Tisti, ko prvi zagleda morje, zmaga. Vredi, Lukas? Kaj pa dobi tisti, ko prvi zmaga? Nagrado. Kako? Da zmaga. Kaj te hodičo? Ti ga še? Jaz ga vidim, spodaj je. Zmagal sem, tam nazad je. Niče, premalo. Pa smo prispeli. Nismo še sicer prispeli tam, ko bi mogli iti, ker smo še malo prehitri. Šibamo pa lepo mi na eno pijačo, jel mami? The next day. Ne upam se dotikač vodi, ker me je že izučilo na Maldivah. Me je vgriznalo tako, da ni nekaj tekla. Dobro jutro, dober dan. Zbudili smo se. Nisem včeraj nič snemal, ko smo prišli.
malo razdejanje smo naredili. Ampak ja, vam bom pokazal zale en mini house tour. Evo, tu so basically vrate, ko odpriješ. To je motherfucker auto. To je pa pol hiša. Vemo, s tode strani, tu so štengice. I koliko je lajpi? Zdaj pa tu se začne, ja. Tu je pa bazenček, ko je to 12 metrov, 10 metrov, se ne vem. Gledamo, giant ass bazen. Tu je pač vhod notri, tu bom pol pokazal, zdaj gremo tu zadaj. Kao mini ležalniki. Greš bazen, skačeš, globoka voda, 10 metrov. Pa, sorry, ker tako jaz zelo tiho govorim, ura je 7. Še se spijo edino jaz. Gledamo, ja, tu čičeki, tu zunaj uživaš, tu je taka lepa. Zen dreva se zareče, tudi mislim, da vili D3 house, ali kak je D3 house, kao zen mode. Ptiče, ki žvrgljivo, ful je fajn. V naravi, čist na samem. Tu, kao jejmo, začer. Tu uživamo, tako sem že rekel. Sigurno še nisem bojal. Tu uživamo. What the fuck, pa, kaj ti delaš? Nehaj, pozabila tam ponze. Klicala sem te. Ša? Zdaj, lahko sem malo bolj glasen, ker se je nekdo zbudil. Tu je pa pol žar varianta. Tu smo že tudi sprobali, tako da je v nulo. Glavnoma, ful je vulko, pa najs, pa lepo. Moram pokazati, to mi je taka lepa slikica. Ni taka lepa, najbolj enostavno nareta, not v steno dana. Z civirnom naredje pa malo pošpricano in je to. Simple, but beautiful! Sančo? Tam je moja draga. To je kuhnica z šankom. To je Bluetooth speaker, to je nice. Ne vem, zakaj to kažem, gledam. Ta je najbolj važno, ker ta je najbolj drago. Tako smo rekli, slikica. To se bomo lotili. Zelo dobro. WC. Tu se Sanja bo slikala, španala. Tako da na OnlyFans morate pogledati. Instagram, evo, ping! Evo ja, tu je pa taki mali kotiček, tu ne gleda, ker smo tudi nanočili stvari. Televizija, kauč, za 100 in enem pujštrom, za ko bi rabil tuku pujštro? Pa včeraj sem gledal tuto sliko, ne, ka bi to pomenila. Kao svim, običan dan, Paulina Jazvič. Dobro, tu mislim, da se sam jo narisali, pa rabiš sliko, pa si jo sam narišeš, pa tako celo tape daš. Pobarvaš, pa se v tej blud potegneš, pa še du malo kosi, barve, tako stane. Ampak dobro, it's an fucking art. Oooo, zdravo, Lukaš. Kaj si še dobro napačkal? Veš, on je mislil, da mama obisk in ni upal dol pri. Aja? Ja, in je stal tule na še. Aaaa, a ti vlogiraš še z meni z ludekami. Ja, v glavnem, kaj, to je to, pa gremo po štengah gor. Po štengah gor. Dauč gor. O, Liam, si se že zbudil? Si se že zbudila? Za ljude, kaj snemamo? Evo, tu je neki mikri balkon, mali balkonček. Prva soba je najena za Sanjo. Ne zdaj gledat, ker je vse destrojano. Tu je moj gaming komp. Tule sem ga postavil, ne vem, ki še ga bom preklopil, pa zakaj sem ga tu sem postavil. V glavnem, v sobo sem si ga nesel, ampak tu začiča. O, le, tu tudi imamo, ne vem, 6 pojštrov, čeprav smo samo 2. Televizija z Netflixom, z vsem, kaj češ. Awesome, v omari. Zdaj pa gremo tu na... Moramo biti tihi, ker je le jutro. Wow. Wow. Tudi lahko gremo tudi na našo drevo, po kateri je imenovana cela toda bila. Le, tudi bazen. Tudi bazen. Ja, če si malo fucking tako kiki, bi tule stopil, pa tu se jedno odvargo vodo. Bazenček, le. Zdaj si lahko predstavljate, kak je to vulko. Hello. Mič. Kak je lepa. To je od soseda. Tu pa ima Liam sobico. Tu je kopalnica, Liam sobico. Gremo še pogledat tu. Kao WC, varianta WC. Tu se lahko sam sebe gledam. Že kaj mišite dobo? Nisem. Nazad, da sem pač padel po štengah. Sem se skup stavko. Cel mesec nisem mogel trenirat. Tu je tuš. Greš notri, se stuširaš, lahko gledaš punce, če imaš jih več, kot na bazeni, ampak dobro, smo samo eno. Še delam na tem, da ima več. Zdaj pa gremo Liamo pa Lukaso v sobico. Liam je še tu cel kukup nesreče, jel? Ki so pa luči tu? What the fuck, ki so luči? Ah, tu je luč. Ok. Jo, le, le, v glavnem, to smo pozabil pokazati. Lahko naštelaš, ne vem zakaj, a ja, dobro, no, če greš po zimi sem.
da imaš ogrevanje poda. Kaj je bilo fačka, kad so te komari napikali, kaj? So te komari kaj napikali? Ne. So, nisi, ne? Ja, sigurno te kak je pikno. Tu ima ta Liam pa Lukas svojo televizijo. Kaj sta gledala včeraj? Daj mi povej, kaj sta gledala včeraj v svoji razkošni pojslici. Moje svetlove. Naredimo. A, Minecrafta! Minecrafta sem gledala, ne, ko sem zaspala. A, Liam gleda rad full YouTube. Liam je YouTube guy, tako ati. GTA on full na mojem računalniku špila, sem zato smo ga vzeli zravno. Pa Minecrafta, to so njegove dve igrice, ko on rastura. O, bravo! Se je dal stolčeka? Se je dal stolčeka? Mami mu je dala klobasice za zajtrk. Pa televizija, spet YouTube. O, ok, to je pa vhod, ne, to so pa tudi, to je giant, brate, ko sem prej rekel, da nam šli tu skos, ki so še vsi spali, nisem htel dobenega zbuditi. Jo. Evo. Hidre, pokaži. Tu si. Zdaj še pa moraš iti eno štengo bolj nižje dol. Lukas je malo večji heroj. A ne, ni isto. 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 kak je veliki bazen. Pa hiša. Ha? Ja, se snemam. Ti tudi? A, ti tudi. A few moments later. Smo šli od doma, končno, tako smo se zalimali pa pančkali na toti plaži. Se ne vem, kaj ne rečem. V glavnem, da stop start samo stisneš. Blililil. Se gremo v trgovino. Odpremo možne variante. Jaz sem tako zaspanje danes. Sanja je rekla, da pa je seno ni za goske, ne. Samo jaz pravim, da tuta goska ne na je sena. On pravi, da tuta goska je raca. Tuta goska je samo benzin! Trgovinici z praznimi policami, ne, mesa ni. Dobesedno mesa ni. Če bi ga htel kupiti, ga ni. Jaj, motherfuckers, neka bom pa lahko peko. To je vri. Daj not. Kaj ti delaš pa? Am delaš? O, kaj si si kupo? Supermana. Wow. Superman, to te nesli, ja? Mami si nesli, te notri ti bo mami naredila, to te nesli. Da vidite kako jaz jel. Bomo videli, kak si ti jel, veš, kaj sem pa jaz preošel za ljudiki. Kafe, latte, star motherfucking bucks. Liamček plava. Pokaži, kak plavaš, bravo. Lukas, ti tudi pokaži. Pokaži ti tudi, kak plavaš, hitro. Hitro pokaži, hitro. Aj, še. Kaj pa ti, Lukas? Hm? Kaj pa ti? Ti pa dosta imaš rokavčki gor, pa tule parvaš druga štrenga, je tvoja najljubša, jel? Glejte mene. Tak, ljude, ki glejte ga. Komo to govoriš, Liam? Glejte, kam sem splaval. Bravo, davč si ti splaval. Evo, mami, preleti. Mislim, da je kar pol metra bazena, a vode svalilo. 2000 years later. Tak, pa je 6 dni minilo, ko šus. Mogli bi iti domu, ampak smo že rekli, da 6 dni je še hudo premalo, tak da tota vilo nismo mogli več rezervirati za več, ker pač imajo po tednah, bi mogli verjetno hudo prerezervirati, da bi dobili sloh fre termine. Ampak najdli smo pa eno varianto na viri. Tak da gremo še za vikend tja, 4 dni bomo podaljšali do ponedeljka. Pol pa domov. Da šibamo mize naprej, oziroma tetko še moramo počakati, da pride, da damo ključeke, pa je to. Ki smo se ostavili, ki smo se ostavili, Liam? Tule, na takem vulki pečini, eh, Lukas? Kaj pa je tam? Je tam? Tam? Vodi. Vodi je človek. Kaj je človek? Ja, ne vem, kaj dela, če je kaj dela. Nekaj dela. Kaj bo oni tam? Tam je tudi avto, ja? Te bi mogli tudi pogledati nekaj na razbitino. Ne bi šli, ne bi bilo fajn iti gledati tiste pečine tam zadi. Da ne bi se Sanja skotalila nad vodo. Ko bi se le. Ali pa jaz. Gremo zdaj, naprej. Le to, kak ima ust. Uiii, poprek se mu zapravili. Kaj si naročila? Špagete. Za kako mako? Bolognese. Njam, ona bo ta popom frije, ka? Ka? Ka sta si naročila? Kopir. Ti si je pa naročil pico tako vedno? Ja, klasika. Klasika. Kaprikoso, čapričoso, ali kaj je? Batman. Ti si pa Batman. Pa smo prispeli. Neki similar je, tako lani, nekaj podobnega je, ker smo isti iz stavbi. Tu je taki veliki špego za sančulo. Našo sančulo, pančulo. Evo. Dnevna kuhna, tam imamo
balkonček. Tu je sobica, Lijama pa Lukasova, mali TV, da ta lahko gledala. Tu je kuhna, ne, tako je lani bila. Tu je še en špego, mater kaj špeglo. Tu je kopalnica, z pralnim strojem. Ja, špeglo spet polno. Pa spet tu, spalnica. A ti je pa mamico. Tvojo tu pa, gor na vrhu imamo pa tisti jacuzzi, tako je bilo lani. Isto! Mene tako ročilo zdaj. The next day. Dobro jutro, dober dan. Kje smo zdaj? Na vrh smo prišli, kje smo pogruntali, da imamo mamo zajtrk vključen. Mami si že tam rihta, kavico. Lukas. Odalica. Ja! Boš papal? Jaz imam tov, Liam tov, Lukas tov, mami pa... Še ni. A few moments later. Pa smo prišli na plažo. Na viri. Čekaj, da se tu zašpremzam, ker smo nekaj v divini. Bomo obujali naše otroške spomine, ki smo bili. Ko smo Sani se... Ko smo se Sani spoznali. S takim športakom smo mogli vsem lepre lazy. Oj, kaži, kaj imaš? Kaj smo kupili? Spider-Man mačko! Ti boš tudi? Jej! Kaj ma pa se šli? Skalov je iskat, gremo se potapljati, ha? Ja. Ja! Vidiš, ko sem še jaz bil mali, ne? Tu je bila tisti... Plac odprt, pa si lahko z avtom tu zapela, ne? Zdaj pa kak boš prišel, tu še z džipom, ne, moraš le padec, pol metra. Samo res? Ja, tu smo še midva furala, te. Enkrat. Pa kako sem jaz bil ful mali, je moj jati kupil novega Volvota. Opa. Nič hudega, imamo prvi padec. Je, moj jati kupil par novega Volvota, pa ga je tu zdrajsal. Na to tiho vogala, ker viš kak je oska potka, gre tu komajs. So vrate lepo dable. Evo, tu smo včasih prišli z avtom, pa si lahko tule natri v garmav je parkiral. Tu je bilo par drevc, pa si lepo lahko drevc zaparkiral. Zdaj pa nič več ni. Vse je dol zadelano, le to. In kaj bomo zdaj, neki tule, neki se bomo zasidrali. Pa bomo tule načeli v vodo. Našli smo en mini plac, pa zaplavaš. Tak pa izgleda, ko fino damo, trije fantje preparajo na divjo plažo. Punco, zebe, pa glih, kaj se njena vbije na vsakem drugem kamni. Ajde, flikni se. Evo ga Lukasa, Lukas žire ziskuje na kameja. Ta pravi, kak pravi, vaški pubec. Pravi vaški pubec ste vi. Lejte, kaj smo mi najdli, rakeca. Čak, gdje prije vun tak čistih uvodita. Le, viš ko vun pleza? Viš, leze. Evo pa se je skrivo. Tu je, ne, ja. Evo kako kubilca je. Brrrr, je naredil kuh helikopter. A few moments later. Tak, zdaj pa te gremo. Mi smo prišli na zdaj apartma, jaz bom zaključoval tule vlog. Skor 20 minut smo ga že posneli, tuku še ni bil do skor doben vlog v življeje, našem vlogarskem življeje, tak dolgi. Upam, da ste uživali, evo, to je bilo upravičilo, zaradi tega, ker 3 tedne nismo snemali. To je to, mi še imamo 2 dni za izkoristiti, fajn se mejte, veliko se smejte, pa pustite kaki lajkec tule še na našem videi. Ludiki, fajn se mejte, čau! So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark.